Zdaj pa je desno, nekoč na glavno prišel desno. Ja. Ja, ok. Freud de anfaren. Ja, ja, ono, ful problema zdaj. Prevečna vora, veš. Ful te boš spružil. Ne preveč! Dajmo, dajmo gasa dobiti, gasa, gasa. Tako, kakav od zadnji? Nisem. Ni, ne? Aha, je že na cesti. Je, na cesti, ja. All the difference. Fuck! Ful preveč, ej. Oh, oh. Žbikal se! Ja, v driftu. Da šel gor, ali kaj? Pet le. Pet le? Ja, se je tako naš ven. Sem gre? Le spužen je. Ja, sem misli šel bodo pravi. Kakav tudi je šel za tabo? Pa bo šel on kje, če si misli. Po moje, lepo bo. Počas pa je bilo. Ovo je kakav. Že ne bo šel pa v Rikvar, ceš. Dobar, ja. To gremo za, za tem le. Ne, je že asfalt dol, vidiš? Asfalt. So več verige. Tako le kar vredno, ne? Pa proče. Ne, ne, vredno. Ti na krajci. Za tiste dolgo vinih tamo, če se je dal. Še kaj mi je lepo vratak, tem, ki smo dolje z avtoceste, za vinu, tisti. Ne.
za grab. Je dobro, kad ti špera biti full drift. Ja se vrga. Taj ti pa kukar vidim, čutam. Kodo, lej, gor, gor, kodo, lej. Se je tako što se... Po moje da je tako zgružena. Ja, sam ja se nam zdi kuga što ti šta ne. Ja, ne, ne, ne. To je konc baterija, veš. Ja, se imaš 185 minut. Imaš kaseta. Ne. Kaseta, ne. Oh. Da ga ne vplupu, zve. Ska se je ostalo, trička? Pet, malo li pa spet, tine. Se ne gre. Ajde. Gori pa še jedan, ne? Ne, da je. Bilo treba se kar obrn. Ta už je tle na počest. Ja, direktno. Kaj ti? Ja, pa sem tale bi lahko jaz pružil to. Viš, kaj imaš per? Ja, pa sem notran. Ja, ja, vsem znam. Ker ti pa je zanjel. Zdaj so kar dobro spružili. Daj, vidiš, nočemo hiti. Ha, zdrav. Dva deci. Dva deci, mislim. To je, hej, to je 4 cilindre. Ja. 8000 km, pa je bilo kar vse. V redu, ale. Se veš, te so 4 valniki. Ja. Love me, love me. That you love me. Na koncu vinko. Na koncu? O, sam bi se še kar nekaj moza te kamarko. To, to. Ha! Ha, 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 ha. Vse sem sneksil. Ja, se to už letel v sneg. Kličem kakšen znak na što. Ja. Vaga ne jede. Ful. To je koransko, ne? Ja, sem zdaj držal, da ne vzame pivši. Koransko. Vezne verige. No, ide. Ja, se so popli pred nami držali kručne. Je šel gor, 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 na dva. Ja, ja. Šta nekaj na avstrijske strane. Tle obrno, no? Super. Ja, ja, tako. Tukaj je ponovat spodložen za tega kompasa. Tukaj je ostim spodložen. Tukaj je obrno. Tukaj je tokrat, pa ni. Nič ni spodložen. Tukaj je se obrno. Ja, se. Tukaj je zračno.